Uršula, vedska astrologinja, torej astrologinja za Čotiš. Delam tudi tarot in danes sem za vas spet pripravila igro Izberi karte. Lahko boste izbirali med 3 kupčki in različnimi vrstami tarotov. To je prvi je Kravljev tarot in tale bela školjkica. Drugi kupček je Kozmik tarot in tale školjkica, malo bolj rjava, majhna, in pa največja Angelski tarot. Torej, svetujem vam, da globoko vdihnete in izberete enega izmed kupčkov. Torej, bom pa pogledala danes, kakšne bodo energije v aprilu za vas. Torej, vprašanje je, torej, kaj se vam bo dogajalo v aprilu, v mesecu aprilu, kakšne bojo energije, no, in to bomo danes vprašali. Zdaj pa, kot sem že prej rekla, izberite svoj kupček in bomo kar začeli. Te dva bomo umaknili za zdaj. In gremo k prvi skupini. Pa poglejmo, kakšne so vaše energije za mesec april. Vprašali, kakšne so energije za prvo skupino za mesec april. Poglejmo. No, ena karta je kar izletela. Torej, pogledamo. Torej, imamo dvojko palic, princeso mečev, devetico palic, veliko ognjene energije, sedmico palic, as palic, torej sam ogenj, veliko ognja vas prežema. Imamo torej princeso mečev in pa trojko mečev, tudi zrak, in pa osmico čaš, vodo, potem svečenika in pa viteza diskov. Zelo malo je tukaj zemeljske energije. Kar se tiče znamenj, torej, ali ste vi ognjeno znamenje, torej strelec, oven, lahko ste tudi zemeljsko znamenje, bika, ni nujno, lahko vodnar, ki je tudi zračno znamenje, lahko pa boste v tem mesecu, torej mesecu aprili, imeli opravka z ljudmi, ki so rojeni v teh zračnih znamenjih ali pa ognjenih znamenjih. Torej, poglejmo. Torej, za preteklost vam kaže, da ste se morali določene stvari odločati in da vam je bilo zelo težko. Torej, bomo rekli prejšnje mesece, februar, marec, nazaj. Torej ste doživeli neko razočaranje, vas je prevevala precejšnja žalost. Lahko da ste tudi razčiščevali stvari iz preteklosti v povezavi z vašo družino, torej tisto iz preteklosti, v kateri ste živeli kot otrok, ali pa družino, v kateri zdaj živite. V glavnem prevevala vas je neka žalost in nekdo vas je zelo prizadel. In glede tega je bilo tudi povezano, torej, oziroma bili ste postavljeni pred neko težko odločitev, vendar se nekako niste mogli premakniti z nekega položaja, ki je nastal. Torej, zelo prizadeti, žalostni, neka izdaja, torej žalost, nekdo vas je zelo prizadel, lahko prijatelj, lahko partner. In želeli ste se odločiti, želeli ste se premakniti naprej, imeli ste toliko želje, da bi se premaknili, torej to želja je bila, ampak nekako se niste mogli. In ta premik je bil tudi nemogoč, torej zaradi nekih okoliščin so bile pač težave, ovire, tako da se res niste mogli premakniti. In vam je bilo tudi precej težko. Torej, lahko ste imeli opravka tudi z nekom, ki je rojen v znamenju leva, ne samo strelca ali ovna, ker je res ogromno ognjene energije tukaj.
Kaže tudi na to, da morate pri sebi torej predvsem delati na samozavesti, tudi v mesecu aprilu, da se boste morali postaviti zase, da boste morali pri sebi razčistiti določene stvari, koga spustite v svoje življenje in koga ne. Trenutno ste precej v obrambnem položaju, torej nekako zagovarjate sebe, svoje stališča, tisto, kar vi mislite, da je za vas prav. Kaže vam, da se je ta težka situacija zgodila v družini, torej bom rekla v povezavi z enim družinskim članom, in da se tudi prek, bom rekla, v povezavi z njim precej imate obrambno stališče, torej se branite, zakaj vi imate prav oziroma on ne, a ne? Je pa res, da so vas prizadeli, torej vas, torej niste vi nekoga, ampak vi ste bili prizadeti, precej trenutno tudi zelo nihate in boste tudi v mesecu aprilu, to se vam torej vleče za naprej, gledamo za mesec april, to smo zdaj malo pogledali energije za nazaj, ampak torej v mesecu aprilu vam kaže precejšno nihanje, torej lahko bi nihali od malodušja, obupa, skoraj malo bili depresivni do spet nekega veselja in nekih občutkov, vse sem to že prebolel, vse to me več ne gane, imela sem prav, a ne, če ste ženska. Držali se boste svojih stališč, branili boste svoje stališča, svoje vrednote. Kaže vam, da bi morali pri sebi mogoče pogledati, kaj so tiste stvari, ki vas tako zelo torej prizadanejo. Zato, ker tisti ljudje, ki vas prizadanejo, so samo glasniki. In to, kar vas je torej prizadelo, ne, tisto, kar vas je prizadelo, je v vas kot neka travma, ki izhaja že iz otroštva. In to bi morali pač ozavestiti najprej, potem pa razčistiti. Torej, ljudje, ki prihajajo v naše življenje, nas tudi pač prizadenejo, ne, so samo glasniki. Prizadenejo nas pa zato, ker nam pač v nas prebudijo neko travmo, ki jo imamo mi kot ljudje, ki smo jo pridobili v otroštvu. In torej nam to travmo nekako prebudijo in nas opozorijo, zato da moramo to razrešiti. In zato bi vam bilo dobro, da to ozavestite in potem spustite to neko obrambno držo. Imel sem prav, a ne, torej on me je prizadel, ne bom popustil, a ne, in da v bistvu spustite to energijo. Torej kaže vam, da po eni strani to boste želeli spustiti, po drugi strani pa ne in boste še večkrat padali v to malodušje, obup in žalost. Kaže, da se to dogaja v družinskem okolju, da je to v povezavi z družino prejšnjo, torej z otroštva ali pa zdajšnjo, ki jo imate. In pa kaže vam, da boste precej utrujeni od tega, tudi naprej, da boste sicer dobili več energije, da boste nekako se postavili zase, zavzemali svoje stališče, ampak morate paziti, da to ni preveč, torej da ne delujete preveč na ego, ker se vam vidi, da precej delujete na ego in da nočete določenih stvari spustiti. So vas prizadeli, res je, imate vso pravico biti žalostni, ampak morate se zavedati, da v bistvu nihče ni kriv za to. Vi ste si sami izbrali to situacijo, ker vaše notranje okolje, to, kar se v vas dogaja, ustvarja zunanjo situacijo. In taki vas je prizadel samo glasnik, pa ni važno, kdo to je. In vi morate v bistvu razrešiti vašo travmo notranjo, ki izhaja od nekje, torej iz nekje, bom rekla, iz otroštva ali pa celo iz prejšnjega življenja, lahko je tudi iz prejšnjega življenja. Tako da ne preveč delovati na egu, utrujeni boste od te situacije celotne, tudi od tega nihanja, torej pazite se kakšne nespečnosti, pojdite v naravo, meditirajte, probajte se sprostiti na kakšen drug način. Vam pa kaže, da boste potem končno, torej v mesecu aprilu, spustili torej to osebo na nek način, torej jo boste spustili, boste odšli, težko vam bo, ampak boste našli eno energijo in moč, da boste to pustili za seboj. Torej kaže vam v aprilu, torej princ čaš se je pokazal na koncu, vam kaže izjemno preobrazbo glede čustev. Torej vi boste vse to žalost, ne, in to nemoč, ki je bila v preteklosti, boste premaknili, torej ta situacija se bo premaknila, vi se boste lahko premaknili končno iz tiste nemoči, iz obupa, iz torej tega izhajanja iz ega, boste končno prišli do določenih spoznanj,
boste ozavestili stvari, dobili novo energijo in boste to začeli spuščati. In doživeli eno veliko preobrazbo v čustvih, veliko preobrazbo kot oseba in boste spustili to. Tako da to je dobra novica za vas. Dajmo še pogledati malo, kaj vam pravijo angeli. Kakšne vam te za nasvete dajejo za ta mesec? Bomo pogledali. Torej, ste se zapletli v tako situacijo, da morate biti precej prilagodljivi in v bistvu razmisliti, kaj boste naredili. Torej, precej paziti. Torej, ljubezen. Morate se zavedati, da okoli vas je ljubezen. Vse je ljubezen. In če greste v naravo, lahko to že začutite, doživite. Tudi če ste doživeli res eno težko situacijo, se zavedajte, da vas Bog ali v karkoli verjamete, vedno čuva in vas ima vedno rad. Ali pa angeli, ali pa kdorkoli, pač karkoli verjamete. Čemur zaupate. Vse okoli vas je ljubezen in ljubezen bo spet prišla do vas. In torej, čas je, da oprostite. Torej, mesec april vam prinaša to možnost za ozdravitev, za rast, zato da boste se zavestno odločili, da boste opustili neke negativne vzorce, da boste oprostili človeku, ki vas je prizadel. In zato je dobro, da vidite v tem, kar se vam je zgodilo, nekaj, bom rekla, globjega in da to ozavestite, začutite in potem spustite. Torej, čustva, ki so negativna, misli, torej vse boste spustili in potem boste se dvignili na neko više, torej na više vibracije. Boste to v vsem mesecu, aprilu delali. Torej, vas čaka, bom rekla, kar je ena taka zanimiva situacija. Delajte majhne korake, torej počasi se bodo te stvari razčistile, ne bo šlo od danes na jutri. Bo pa, torej aprila, se boste precej bolje počutili. Sicer boste malo utrujeni od tega, pazite na zdravje, tudi na mehur. Dostikrat imamo lahko vnetje mehurja, če smo žalostni, ker pravijo, da mehur joka, takrat imamo težave z mehurjem. In svetuje se vam, da se česa lotite, kakšne nove aktivnosti, verjetno se boste tega lotili, da ste ustvarjalni, kreativni, da se povežete z energijo, ki jo imate v sebi, ustvarjalno energijo, in na ta način spuščate stare vzorce, spuščate stare zamere, staro bolečino, pustite strahove, dvome, se spoprimete z njimi, plešete, rišete, pišete, ne vem, tako kot sem prej rekla, greste v naravo, se veselite, dovolite sebi, da ste srečni. No in poglejmo še zadnje karte, bomo pa še ciganke pogledali. Kaj vam pravijo ciganke za mesec april? Torej, nekaj novega, torej nove stvari. Spet boste pridobili trdnost, glede hiše dobite neko sporočilo, pomembno, in boste stvari urejali na novo. Tako da vam kar dobro kaže, torej spustiti morate vse zamere, žalost in vam bo precej lažje. In to bo mesec april za vas torej spodbuden mesec, kjer boste se precej ukvarjali sami s sabo in boste tudi te torej pretekle stvari, to žalost, ki vas je prevevala, boste spustili. No, to je za prvo skupino vse, pa gremo naprej na naslednjo. Pozdravljena druga skupina, tisti, ki ste izbrali tole majhno školjkico.
No, poglejmo, kakšne bojo pa vaše energije za mesec april. Torej, druga skupina, kakšne energije, nekaj je padlo ven, kakšne energije torej so za drugo skupino za mesec april. Tukaj pa karte kar padajo, same od sebe. No, nekaj narobe obrnjenih kart. Premaknili. Dobili ste 7 mečev, 6 čaš, potem torej temperance, zdaj mi je pošlo iz spomina, kakšen je slovenski izraz, bom se spomnila. Torej, kraljica mečev, potem čarovnik, mag, obrnjen narobe, moč, kolo sreče, 4 čaš in pa 5 mečev. In pa še dodatno je padla tale dvojka mečev in pa na koncu je bil tale princ palic. Temperance je potrpežljivost, torej potrpežljivost, velika arkana. Precej kart velike arkane se vam je pokazalo, drugače je pa tukaj, torej bom rekli kar 1, 2, 3, 4 karte velike arkane. Drugače pa imamo precej mečev, torej zrak. Torej lahko, da ste se zapletli za kakšno osebo ali morate razčistiti z osebami rojenimi v znamenjih zraka, tehnice, vodnarja. Torej, lahko ste tudi vi rojeni v teh znamenjih, dvojčka. Nekaj imamo tudi vode, ne tako veliko, torej zelo veliko imamo zraka. Torej, precej vas bo v aprilu spremljala ta element zraka. Pomeni, da ste precej usmerjeni torej v neko razmišljanje, tuhtanje, ne? Torej, v preteklosti ste doživeli neko prevaro, neko razočaranje, laži, torej, vendar ste to nekako rešili v svoje dobro. Torej, morate se zavedati, da so v življenju vedno prisotni cikli. Torej, enkrat smo torej na vrhu, drugič smo na dnu. In vi precej ste razmišljali, no, o tem, torej, in ko ste se soočali s to prevaro, z nekimi lažmi, manipulacijo, nekako ste se tudi začeli bolj, torej ste se umaknili na samo, ste bili bolj zadržani, ste se nekako umaknili od ljudi, ste se distancirali, vendar ste v bistvu naredili dobro za vas in se vam je v bistvu situacija dobro rešila. Lahko tudi pomeni, da do sebe niste bili najbolj iskreni, da morate v preteklosti, da morate biti bolj iskreni do samega sebe, in da ste določene stvari hoteli narediti, pa ste zelo sami sebe sabotirali. Ne bo mi uspelo, ne bo šlo, ne morem, ne zmorem. Ampak ste to nekako premagali s tem kolesom sreče. Torej se je kar dobro rešilo za vas. Trenutno vam kaže, da določenih stvari torej bi se radi lotili, določenih zadev v ljubezenskem življenju, torej vam kaže, da ste z nekom, ki je vaša sorodna družba ali pa ste ga spoznali, vendar se nekako v vajni vezi ne morete premakniti. Torej imate nek občutek zastoja. Imate občutek, da vam partner čustev ne vrača, da vas ne vidi. Lahko je to tudi poslovno. Torej, da delate nek posel, ki vam je sicer v redu, vam daje neka prijetna čustva, ampak torej vam nekako se vam zdi, da vas premalo plačajo ali pa da vam dajo premalo potrditve. Lahko tudi pomeni, torej, da boste v mesecu aprilu srečali nekoga iz preteklosti, kakšnega prijatelja, sorodnika, sošolca, nekoga, ki vam je dal lepe občutke, torej nekaj iz preteklosti vam prihaja, ampak boste glede tega imeli občutek, da se v bistvu stvari niso nekamor primaknile, da se ni nič spremenilo, da je še vedno isto in da v bistvu s to osebo so povezana neka, bom rekla, čustva nesprejemanja, da vas v bistvu ta oseba ne vidi ali pa da nimate nek občutek, da vas je ta oseba sprejela. Lahko je tudi več ljudi, to ni nujno, da je eden. Torej, imate, trenutno je tudi to in se vleče tudi v april, torej ta občutek, da vas ali nekdo nima rad, vam čustev ne vrača, ali vam daje premalo pozornosti, ali
Torej, pa ni važno, je to v službi, doma, torej partner, prijatelji, torej ste nekako kot zanemarjeni, ste vsega naveličani, torej, in ne vidite nič okoli sebe, torej vidite samo tisto, da nekoga ali pa tisto situacijo, ki bi bila lahko boljša, torej situacija se ne izboljša, občutek imate, da vam tista oseba ne vrača čustva, da vas ne vidi, da vas ne potrjuje, ampak kar vztrajate v tej situaciji in še naprej v aprilu vam kaže, da boste še vedno in da se nikakor ne morete odločiti, da bi se iz te situacije nekako izvlekli. Torej, to že v bistvu zdaj kaže, pa vam bo v aprilu precej torej še prihajalo naproti. Zdaj za april vam kaže, da boste nekako doživeli neko spoznanje, da ta manipulacija, ki je bila iz preteklosti in to zdajšnjo nevračanje čustev in pozornosti bo še trajalo in v bistvu ta oseba torej ne bo izpolnila vaših pričakovanj. Zapletli ste se z nekom, katerih namere niso najboljše, torej ali poslovno ali v ljubezni, in s to osebo ne morete pričakovati, da boste uspešni. Torej, lahko ste se zapletli z nekom, ki enostavno vam čustev ne bo nikoli vračal, vas ne bo imel za mar, vas ne bo torej potrdil, vam ne bo dal nekega priznanja in to boste v aprilu tudi se torej soočili s tem in v bistvu dobili neko moč. Zelo vas je strah tega, ampak vam kaže, da ko boste to dojeli, boste dobili neko novo moč, neko novo energijo in boste tudi bili pripravljeni biti bolj potrpežljivi, torej čakati na nekaj boljšega, ker nekaj boljšega bo prišlo. Torej v roku meseca do 1 leta vas čaka nekaj boljšega, ampak prvo morate to pri sebi razčistiti in torej pri sebi si priznati, da to, kar je bilo v preteklosti, ni za vas, ta manipulacija, prevare, spletke, to ni za vas. Prav je, da ste se umaknili, glede tega ne morete narediti kaj dosti. Imate sicer orodja v roki, da bi lahko, ampak ne boste zmogli. Zdaj, pozitivna čustva, ki so bila v preteklosti, torej pač vas prevevajo, ampak tukaj nažalost je tisto, kar je bilo v preteklosti, odšlo in ne bo se ta situacija izboljšala. Torej, ta oseba ne bo nič naredila, lahko tako rečem, torej, ali je to v službi ali pa, sem rekla, privata, torej ljubezenski odnos in ne bo v redu. Torej, če je povezano s službo, torej se morate paziti, zato ker ste se zapletli z nekom, ki je močnejši od vas. Če je to na primer konkurenca, bo močnejša od vas in se boste nekako s tem sprijaznili, sicer vas je zelo strah, ampak potrpežljivo boste šli naprej in kmalu se bodo stvari obrnile na bolje, ampak v aprilu še ne. Če je pa ljubezenski odnos, pa prav tako velja, da boste poraženi, zmagovalca v bistvu ne bo, to je lahko neka veza iz preteklosti, ki se ni šla, ne boste se pa ne boste se zmogli še čisto odločiti, kaj narediti. Torej, ni še čisto, bom rekla, neka dokončne odločitve v aprilu in tudi svetuje se vam, da počakate. Bom naprej pogledala, kaj vam angeli pravijo. Torej, angeli vam pravijo, da bodite bolj veseli, da se veselite življenja. Torej, ne toliko razmišljati, zelo ste v mislih, razmišljate, tuhtate. Premagali boste svoje strahove, vse bo v redu. Torej, včasih vas zelo čustva preplavijo in ste žalostni, ker se situacija pač ni išla tako, kot bi se morala in tudi v aprilu kaže, da verjetno pač boste malo razočarani. Lahko se zjokate, lahko spustite ta čustva, ne bo nič narobe. Torej, princ palic tukaj vam govori, da imate dovolj moči, da lahko naredite načrt za naprej, da bi bilo dobro, da boste dobili neko novo energijo. Lahko je to zdaj, kaže, da je lahko to povezavi z enim mlajšim moškim, kaže pa tudi, da boste nekega mlajšega moškega v prihodnosti srečali, torej se pogovarjali z njim in ta moški vam bo dal več
ljubezni več pozornosti, kot pa nekdo iz preteklosti. Torej, kaže vam, da dobite povračilo, dobite tudi vrnen nek denar, nekaj, kar so vam bili dolžni, denar prihaja, kaže vam finančno zelo dobro v aprilu in pa kaže neko novo energijo, neko potovanje, srečanje neke osebe, pozitivne, ene moške osebe, ki bo za vas zelo, zelo pozitivna. Pogledamo. Pustite čustvom, torej, tudi če so negativna, da se torej sprostijo, ne da jih držite v sebi. Torej, če ste postavili kakšno vprašanje, je tukaj odgovor, da tisto, o čemer sprašujete, je res. Torej, če ste mogoče neko vprašanje postavili ali pa če ste imeli nek dvom, ali je nekaj res, ali vas je nekdo res prevaral, ali je nekdo res vam storil krivico, ali je nekdo res manipuliral, potem je odgovor ja. Je, res. No, pa da pogledamo še te dve karte. Torej, urejali boste tudi dom. Zelo dobro je, da bi pospravili po domu, da bi ščistili dom. Posebej je dobro, da ščistite kote, lahko z zvokom, dimom, zato ker v kotih se nahaja veliko negativne energije. In bi bilo zelo dobro, da ščistite torej dom in pa sebe. In bodite odkriti do sebe, poglejte si v srce, torej videli boste resnico tej situaciji. Torej zgleda, da vam je nekdo lagal, vas je manipuliral z vami, a ne? In to se bo pač zdaj seveda razkrilo, oziroma se je že. Priznajte si resnico in lažje vam bo. No, za konec pa še poglejmo ciganke, kaj vam še ciganke pravijo za mesec april, torej za drugo skupino, vidimo, druga skupina, kakšno sporočilo prinašajo ciganke. Torej, izgleda, da je bila tukaj res ena tretja oseba, nekaj izdaja, torej res se je nekaj dogajalo. Torej, za naprej vam kaže zelo pozitivna situacija, nekaj novega se boste lotili. Zdaj, tisti, ki bi radi imeli otroka, bi tudi v prihodnosti vam kaže, da boste imeli otroka, tudi to. Drugače pa vam kaže nekaj čisto novega, torej v ljubezni nekaj novega, če je pa poslovno partnerstvo se prekinilo ali pa čutite, da ni ta pravo, potem pa boste to prekinili in bo prišlo neko novo poslovno partnerstvo. Torej, ali v ljubezni ali pa v poslu. No, to je bilo vse za drugo skupino. No, in gremo zdaj na tretjo skupino, tisti, ki ste izbrali tole školjkico. Pa poglejmo, kakšne bojo energije za tretjo skupino v mesecu aprilu. Torej, energije za tretjo skupino. Poglejmo, kakšne bojo energije za tretjo skupino. Energije za tretjo skupino. Energije za tretjo skupino. Energije za tretjo skupino. No, tukaj imamo torej energijo zemlje. Tudi nekaj vode, veliko arkano, torej bomo rekli energijo bika, zemeljskega znamenja, device, kozoroga, tudi so čustva, torej ali pa energija, bomo rekli vode, ribi, rak, škorpion. Torej, lahko imate opravka z eno tako osebo, lahko ste tudi sami rojeni v teh znamenjih, ampak
ni to zdaj najbolj pomembno. Torej, gremo kar pogledati, kakšne so energije. Torej, v preteklosti kaže, da ste precej delali, torej na nekih projektih, da ste bili zelo vpeti v delo, da ste postavljali pravila določena in da ste bili tudi nekako v to čustveno vpleteni. Torej, neko sodelovanje je bilo lahko prijateljsko, lahko v družini, lahko z nekom, ki vam je tudi čustveno blizu in v bistvu ste dogovarjali se v nekih pogodbah, neke ponudbe so bile in ste to pač urejali, lahko pisali kakšne, bom rekla, torej lahko bi spisali kakšno pogodbo z nekom, ki vam je čustveno naklonjen, torej kjer so zelo pozitivne čustva, dobro sodelovanje. Lahko tudi, da ste obiskali nekoga, ki vam je neko pogodbo naredil, torej notarja, odvetnika in je to šlo zelo dobro čez. Predvsem vam pa kaže veliko aktivnosti, veliko dela, sodelovanja, pozitivnega, torej postavljanje nekih novih pravil, da ste se lotili nekega projekta, ki bo zelo uspešen. Vendar vam pa kaže, da v prihodnosti, in torej v mesecu aprilu, in pa trenutno ste pa nekaj razočarani. Torej, morali bi se neke stvari odločiti, mogli bi se stvari premakniti naprej, ampak so se ustavile in vi ste razočarani, to je že zdaj najbrž, in pa sega tudi v prihodnost. Torej, v bistvu je to neka nova stvar, ki se je začela, ampak so se pojavile neke težave, ovire, problemi. Torej, glede te pogodbe ali pa, bom rekla, nekega notarskega zapisa in ste zelo razočarani, stvari se ne premaknejo in v bistvu nikakor ne morete sprejeti neko odločitev v povezavi s tem. Tukaj bo še veliko dela za narediti, da bo ta projekt stekel ali pa da se bo ta stvar, katero ste se dogovarjali z nekom, kar je na začetku izgledalo pozitivno, da se bo ta stvar razrešila. Torej, to bo kar nekaj časa še trajalo. 2 osebe boste udeležene v tem, morate biti pazljivi, vsaka ima svoje interese, vsaka ima svoje ideje, kako bi se to speljalo, ali projekt, ali torej neka naloga v službi, lahko tudi kaj drugega, kakšna druga stvar, je pa to povezano s poslom. Torej, zdaj vas zelo predeva razočaranje, vendar se bo to v mesecu aprilu se bo spremenilo. Torej, paziti se morate tukaj, nekdo lahko je precej, ima neko željo po nekih sumljivih poslih, potem, da se stvari delajo pod mizo, lahko rečem, in morate biti tukaj zelo pazljivi. Torej, bodo neke stvari prišle na dan, tlej precej skritih stvari in tudi v mesecu aprilu še ne boste prišli do neke rešitve, ker veliko stvari vam je tukaj skritih, veliko stvari ne veste. Prišla bo neka ponudba, ampak jaz bi bila zelo pazljiva na vašem mestu, ker ta ponudba, bom rekla, je s figo v žepu. Torej, ni ravno najbolj odkrita, ker preveč stvari je še, ki jih vi ne veste. Tako da se zaradi tega tudi boste se verjetno zelo težko odločili. Torej, kaže vam, da se tudi boste težko odločili zaradi tega, ker je to tudi povezano z financami, in se precej bojite, kako boste naprej, ali se bo to išlo, ali pa tudi glede dela, da ste v bistvu mogoče tudi se dogovarjali za neko službo, za podpis pogodbe, ampak ste zdaj razočarani, ker se to ni premaknilo in je nekdo, ki vam je to ponudil, zdaj mogoče ponudil kaj drugega, ali pa ste ugotovili, da v pogodbi ni tisto, kar ste se prej dogovorili in vas bo v prihodnosti preveval strah, ali boste imeli dovolj denarja, ali mogoče ali bo dovolj velika plača, ali bo dovolj denarja za nek projekt, ali bo dovolj denarja za nek, torej da greste v nek projekt in da lahko podpišete pogodbo. Torej, precejšen strah vas bo preveval v prihodnosti v povezavi s to ponudbo, torej lahko je ponudba za službo ali pa karkoli drugega. Zdaj, karte vam kaže, torej na koncu imate norca, da se pazite, prehitro se odločite, torej da pazite, da se ne boste spustili v nekaj, kar vam bo potem žal. Tukaj bi malo še pogledala za naprej. Torej, strah vas je za naprej, kako boste z denarjem, ali boste dobili službo, ali ne vidim, kaj vam kaže. Tudi ne boste se vedeli, kaj se odločati. Na koncu boste pa postavili sebe v ospredje, ampak še vedno kaže, da boste se zelo, zelo težko odločili aprila. Tako da bi vam v bistvu svetovala, da aprila se še ne odločite, da še počakate.
ker torej, tudi precej boste nespeči, zaradi tega zelo se boste sekirali, obremenjevali, torej odločitev je zelo težka in v bistvu ni neke konkretne rešitve. Ni neke konkretne rešitve, vam pa kaže v daljni prihodnosti stabilnost, da se boste stabilizirali, če je to služba, jo boste dobili, če je to pogodba, jo boste podpisali, če je to neka naloga, karkoli se bo išlo, ampak ne še zdaj, torej vam čaka, počakajte še 2 meseca, ker zdaj ne bo še rešitve, preveč je skritega stvari, torej morate pogledati pogodbo, dobro prebrati, dobro razčistiti, predebatirati, šele potem se odločati, nič prej. To vam svetujem. Da smo te karte tako le malo razmetali. Pa idemo kar pobrati, pa bomo zdaj še pogledali malo, kaj vam angeli pravijo. Da vidimo, kaj je s tem. Torej, svetuje se vam počakati. Torej, manj se pogovarjajte, poslušajte, preberite, torej res počakajte in se malo posvetite temu, torej bodite ljubeznivi, torej poskušajte za neko mero, bom rekla, previdnosti, ljubeznivosti, torej mogoče je to tudi povezavi z družino, ker je pokazalo očeta, mamo, torej lahko je kakšna pogodba, kakšna služba v povezavi z očetom, mamo, kaže, da vas imata mama in oče rada. Drugače pa je lahko tudi z nekom, ki je zelo čustveno. Torej, glede na to, da sem tam rekla v preteklosti, da je to nekdo, ki je na vas čustveno navezan, je to lahko tudi neka ožja družina ali pa nek družinski član ali pa zelo, zelo dober prijatelj. To je možno, ne? Torej, poskušajte rešiti po mirni poti, pazljivo. Bodite nežni z drugimi, z vami, tako kot vi želite, da bi drugi ravnali z vami, tudi vi ravnajte z njimi, torej v miru, počasi, vse dobro prebrati in se bo stvar zelo dobro rešila. Torej, sredotočite se tudi na to, kako lahko nekomu drugemu pomagate, torej, da imate ta tok dajanja, sprejemanja, mogoče boste šli tudi v nek posel, službo, kjer boste veliko dajali za druge, boste drugim pomagali, tudi to je mogoče, a ne, ta situacija. Drugače pa delajte v tej smeri, da čim bolj dobro delate za druge in potem se bo tudi vam dobro vrnilo, vam pa kaže stabilizacija v prihodnosti, tako da brez strahu. V preteklosti so vam sicer veliko energije vzeli, ta stvar vam je veliko energije vzela, ampak dogovor se bo rešil, čeprav vas je zdaj strah, ne kaže na to, je razočaranje, ampak dogovor v prihodnosti bo. Bo, samo pač, kot sem rekla, počakati, prebrati vse, še enkrat se pogovoriti, če vam kaj ni všeč, pač glejte nase, spremenite tako, da vam bo v redu, a ne? In pač pazljivo, ker skozi vas karte opozarjajo, da bo sicer, se bodo stvari stabilizirale, se bo uredilo, ampak počasi, ker imamo 2 osebe ali pa 3 osebe, ki imajo različne interese, vsak gleda zase, torej tukaj je veliko tehtanja, bom rekla lahko, kot neke vrste gemblanja, torej jaz bi to, on bi to, torej pretehtavanje, ali ta denar tja vložiti, ali ta denar tja, ali bom toliko dobila, ali bom manj dobila, pač to pretehtavanje, je zelo, zelo tukaj prisotno, tako da biti pazljivi, morate biti pazljivi glede tega. No, sem se kar zapletla s svojim jezikom. No, to je za vse skupine, torej bilo zdaj gledanje. Za konec vam še lahko povem, da sama imam tudi šolo tarota, torej šolo, ki je precej poglobljena, drugače imam pa tudi tečaje tarota. In če vas to zanima, si greste lahko na mojo spletno stran orakelluci.si tudi to pogledati, če vas mogoče te stvari zanimajo. Drugače imam tudi Jyotish tečaje,
ki so tudi razpisani čez celo leto. Delam pa seveda tudi tarot svetovanja. Če želite osebno svetovanje, me lahko pokličete na telefon, ki je tudi spodaj naveden. Imate tudi kontaktne podatke na moji spletni strani, lahko pridete tudi na Jyotish analizo ali pa tudi kaj drugega. Torej, jaz delam tudi druge stvari. Torej, potem, ko pridete na Jyotish ali pa tarot analizo, vam potem tudi svetujem, kako se izkopati iz nekih določenih težav s pomočjo vaj, čuječnosti in pa torej, vaj iz kabale in drugih vaj, ki so izjemno učinkovite in dajejo zelo hitre rezultate, torej v nekaj mesecih. Tako, torej, želim vam še lep dan naprej in vas lepo pozdravljam.